spremljali smo skrb za živali in terapevtsko jahanje v centru Draga. Občudovali smo pisano druščino pasjih manekenov. Redno nego potrebujejo vsi, ne le razstavni psi. Pozdravljeni. Druženje z živalmi dobro vpliva na naše razpoloženje in zdravje. Vse več študij dokazuje, da je vpliv živali mnogokrat boljši od zdravil. Tega se zavedajo tudi v Centru za usposabljanje, delo in varstvo Draga. Mi pričnemo z vključevanjem tako, da se najprej v šoli učijo o živalih, da poskušamo ta čist šolski del predstaviti, kaj je žival, kako je potrebno, da jih nekako bolj poznajo. Potem drug del je praktičen, prihajajo sem na prakso, delajo posamezne naloge. No, kasneje, ko so pa za delo usposobljeni, pa delajo čisto samostojno, tako kot ste videli danes pri nas. Tukaj le okoli nas so osličke, potem koze, zajce, tudi prašička imamo, race, tako da poskušamo čim več jih vključiti. Pomembno je, da otroci in mladostniki, pa tudi odrasli, da vedo, da je skrb za živali tudi neka odgovornost, da je potrebno vsak dan, večkrat na dan, poskrbeti za hrano, da jim je potrebno ščistiti. Skratka, želimo, da se tudi oni naučijo vsega tega, kar sicer želimo, da naučimo mlade. Naše delo je vsakodnevno, in sicer delo pri živalih. To se pravi, da urejamo pri boksih, a ne, Peter? Tako je. Potem, kaj še delamo? Kaj smo danes delali še? No, nahranimo jih, a ne? Nahranimo jih, ja. Ja. Potem uredimo vso okolico, okoli živali, ja, tako da je varno in tako naprej. Potem imamo tudi delo na njivi, rastlinjaku. To je glavna okupacija teh malo bolj sposobnih. S katerimi živalmi vi najraje delate? Katera dela so vam najljubša? Pri kajnih, pa pri potem tudi. Pri oslih. Oslih tudi, ja. Kaj vam pomeni to, da ste lahko ob živalih? Vam je všeč to? Me je všeč, ja. Je všeč. Zuštan del, ja. Živali vseba vlada, pač vse, koli, teli, kaj imamo tukaj, ful vlada imamo živali. Zdaj, tudi doma imamo ful. Krave imamo čaši, sem tukaj pa nimamo krave, drugače pa imamo ful take živali. V centru imajo tudi konje, s katerimi izvajajo hipoterapijo ter terapevtsko jahanje. Mi vse naše uporabnike navajamo k čim bolj samostojnemu delu, kar pomeni, da sodelujejo od začetka, se pravi od priprave konja, na terapijo pri sedlanju, potem pri jahanju in tudi potem, ko se stvari pospravljajo. In načeloma je tako, da uporabnik pride, potem skupaj v bistvu z vodenjem mi ščistimo konja, ga počešemo, grivo, dlako, potem skupaj osedlamo, konja zauzdamo in ga tudi peljamo v samo jahališče. Pri terapiji s pomočjo konja mi poskušamo v bistvu pri naših jahačih čim bolj aktivirati njihove motorične sposobnosti. Se pravi, uporabljamo razne vaje, recimo tako imenovane te brain gym vaje, s katerimi aktiviramo obe polovici možganov. Ne? In potem s pomočjo teh vaj mi omogočamo uporabnikom, da si boljše razvijajo motorične sposobnosti, ker sama terapija s pomočjo konja ni samo fizično jahanje. Ne? To so tudi vse dejavnosti ob konju, pri konju, s konjem, karkoli v bistvu se dogaja.
Jaz sem delovna terapevtka ob konju, pa poskušam uvesti senzorno integracijo s pomočjo konja, kajti konj s svojim gibanjem lahko omogoča, da to gibanje stopnjujemo, po drugi strani pa gibanje kot vestibularna stimulacija pomaga otroku, da se lažje osredotoči, da je bolj skoncentriran na aktivnost, da je bolj pozoren na zahtevano nalogo, kajti v življenju v bistvu človek sprejema informacije iz sveta preko svojih petih zunanjih čutil in pa občuti, kaj se v njemu dogaja preko dveh notranjih čutil, to sta vestibularni sistem pa propriocepcija oziroma občutek za položaj lastnega telesa. Ta zunanja čutila so pa od vida, sluha, tip, okus, vonj. Vse te elemente poskušamo preko terapije s pomočjo konja uvesti tudi pri otrocih. Moram reči, da velike uspehe so opazni pri otrocih z avtizmom, ki imajo predvsem na tem področju velik deficit in pa na področju participacije oziroma sodelovanja posameznika, kajti pri meni konj niti enega koraka ne bo naredil, dokler ne dobi karte, vodnik, to pomeni ščipalkice, dokler on reče greva in s tem dobimo tudi večjo stopnjo sodelovanja otroka in pa pripravljenost. Pravega recepta, kakšen konj mora biti terapevtski konj, ni. Zdaj, konji so si tako ljudje zelo različni. In pri konjih je pomembno to, da so predvsem mirnega karakterja, da so radovedni, pozorni. Sama oblika, velikost, barva konja kot taka sama ni pomembna. Ne? Pomembno je to, da je konj pravilno izšolan, da ima pač te osnove dresure in da je v bistvu miren. Predvsem miren konj. Včasih pri določenih uporabnikih uporabljamo tudi recimo konje, ki so malenkost bolj, kak bi rekla, živahni, ampak ne živahni v tem smislu, da bi bili plašni ali pa kakorkoli, ampak bolj radovedni. Ne? Ker se določeni recimo s tem premaguje strah, pridobiva na samozavesti. Pač, konji so zelo dobri učitelji. V prvi vrsti je za hipoterapijo pomembno konjevo gibanje, kako se konj giba, da je čim bolj to gibanje naravno, da nima nekih poškodb, ker se to izrazi potem na gibanju uporabnika. Mora biti višina primerna, ne moramo imeti visokega konja, ki ga terapevt ne doseže, tudi uporabnika ne doseže na konju. Predvsem mora biti meren, mora se navaditi na vse pripomočke, ki jih imajo otroci, invalidski vozički, po možnosti bergle, otroci so tudi nemerni, radi pojejo, konj se mora adaptirati na vse te dražljaje z okolja in naj ne bi odreagiral. To je idealni konj. Sedla se ne uporablja pri hipoterapiji, uporablja se samo podsedelnica in lonžirni pas, iz tega razloga, da čim več impulzov iz konjevega hrbta pride v uporabnikovo telo, da uporabnik začuti toploto tudi konja in da je ta stik čim boljši. Čelade pa tudi ne uporabljamo pri hipoterapiji, ker se hipoterapija izvaja v hodu. Zraven poskrbimo za varnost. Na eni strani je terapevt, vodnik konja, na drugi strani pomočnik in je terapija varna. Zato ne uporabljamo čelade, pa marsikaterega nevrološkega bolnika bi tudi čelada motila in to uvira terapijo potem. Mi smo v šolskem letu 2009-2010 in še v naslednjem šolskem letu izvajali projekt Živavin učenec s posebnimi potrebami in smo našli kar nekaj pozitivnih odzivov naših učencev, tistih, ki jih nismo mogli ali nismo našli v razredu, smo potem našli se stiku z živalmi, s konjem, s psom, z zajci, s kozami. No? Tako da pozornost, koncentracija, ne vem, pri gibalno oviranih učencih je bilo več poseganja, ker pač oni ne morejo in so začeli sami posegati po, ne vem, po zajčku. Za njih to pomeni neke nove izkušnje, nova znanja, nove pridobitve za njihovo, obogatitev njihovega življenja, da jim je dan drugačen oziroma da pridobivajo nove izkušnje, ki jih drugače ne bi mogla. Ne. Popestritev, pridobitev tudi novih znanj, izkušenj. Tako za njih
kot tudi za nas. Pred zadnji konec tedna v aprilu so ljubitelji štirinožcev v Mariboru ponovno lahko občudovali pisano pasjo druščino. Na mednarodni razstavi psov je bilo videti 1800 psov, od tega 172 različnih pasem. Psi vajeni razstav so potrpežljivo prenašali česanje, krtačenje, striženje še zadnjih dlačic, tiranje krem in drugo potrebno lepotičenje, da se več tisočim obiskovalcem pokažejo v najlepši luči. Tisti manj vajeni nastopov pa so štirinožne prijatelje pozdravljali z laježem in mahanjem repov. Lastniki pa kakor kdo, nekateri sproščeni, drugi tekmovalno razpoloženi. Every day you can do the cream to the furnishing in the legs in the and after you can wash. Z njim se trenira sprehodi, tekmovanja oziroma planinarjenje. Dobra hrana. Kao što vidite, kolege Italijani trude se mnogo više nego mi to onako normalno. Kupanje odzame 1 uro, 3 ure, potem česanja. Je to veselje? Sliši se namreč kot veliko dela. Ne, to je sprostitev. Sodnikom ob razstavi 1800 psov vsekakor ni bilo lahko. Pri razstavah gre za to, da se najdejo psi, ki so najboljši in ki bi potem te svoje gene prenašali naprej na potomstvo. To je v bistvu bolj zato, seveda je pa tudi hobi. Tako kot eni smučajo, eni pač hodimo na razstave. Ne? To je hobi, ko se zastrupiš z njim, težko nehaš. Ne? Veliko prijateljev srečaš, nove pasme, tudi iskovalke opazam. Ne? Tako da mi je prijetno tle, ležena imam doma. Mi smo hoteli sam Ljubljančka, pol je pa vzrediteljca rekla, da naj probamo no, na razstavah in smo prišli pol tudi na razstave. Lastniki običajno prijavijo na razstavo psa ali dva. Presenetljivo pa je bilo tokrat prijavljenih več razstavljavcev iz tujine in manj domačih. Smo pristopili na sproti razstavljalcem in jim ponujamo prvi rok prijave za zelo ugodno, za 35 evrov. Zdaj, če pa se žal ne prijavijo pravočasno, je pa res drag šport 50 evrov za psa. Redno česanje, striženje in urejanje pa ne potrebujejo zgolj razstavni psi. Vse to moramo redno privoščiti vsem našim pasjim sopotnikom. Kakšna je tista osnovna njega psa, pravzaprav vsakega psa? Osnovna njega je na prvem mestu kopanje. To je priporočljivo enkrat na 14 dni. Lahko se tudi pogosteje, ampak z naravnimi šamponi. Potem razčesavanje. Priporočljivo je tudi vsak dan, da se razčese kuža. Potem pa približno na 2 mesece ali pa 3 mesece striženje ali razčesavanje. Potem pa so čiščenje ušes. Potem ta dlaka, ki se nabira v ušesih, je dobro vse enkrat na teden čisto rahlo populiti. Potem čiščenje zobkov ali pa vsekakšna kost, da si sam kuža čisti zobke. Krajšanje krempeljčkov, to je potem po potrebi, koliko je kuža na sprehodu. Potem pa še čiščenje zobkov z zobno ščetko. Koga imate danes pri vas? Katero stranko? To je moja stalna stranka, Shih Tzu Aisha. Pride približno enkrat mesečno na olepševanje. Kakšen pa je postopek? Kaj vse naredite z njo? Najprej jo malo pristrižem. Potem jo skopam. S tem prikopanju uporabljam naravna sredstva, prvo šamponiram, potem balzam, posušim. To je najmanj prijetno za kužke, zaradi tega, ker je zelo glasen fen. Ampak, če se to dela že od malega, se kužki navadijo. Po sušenju pa je potem tisto striženje na fino. Striženja so različna, tudi trimanje obstaja, morda tole malo pojasnimo.
Tudi trimanje, to je za kuške, ki imajo resasto dlako in ki imajo tole poddlako, večinoma pri terjerjih, ampak ljudje se poslužujejo tega zelo malo, ker pravijo, da kot kuške boli, ampak to sploh ni res. Kuške se samo dlako učvrstijo s trimanjem. Kako je pa s tako imenovanimi frizurami za določene pasme? Tudi tu so neke modne smernice, nekaj, kar je želeno na razstavah. Ja, zdaj standardni tipi frizur so določeni. Potem pa so po željah stranke, ki so včasih ekstravagantne, včasih pa tudi prepustijo mojim rokam. Tako da potem si jaz pustim tisto pot v moji domišljiji. V kakšni meri pri tem upoštevate praktičnost pa lagodje samega psa? Jaz delam po tem tako, da je meni kuža všeč. Včasih so frizure, ki ne pašajo vsem tipom pasem. Včasih je kuža mogoče, ker so različne oblike kuškov, niso vsi enaki in potem tudi vsaka frizura ne paše vsakemu kušku. Kakšne so pa reakcije samih psov? Verjetno ste v svoji karieri doživeli že marsikaj. Ja, to pa res, ja. Ponavadi od začetka se je videla tisto moja neizkušenost, ampak zdaj, ko sem že toliko spoznala psihologijo psov, ogromno prebrala, mi je lažje delo in tudi kuški so malo bolj umirjeni pri meni. Tudi sicer ste ljubiteljica psov, ne samo tako profesionalno? Zelo. Pomagam tudi kuškom, ki so zapuščeni. Pomagam ljudem okoli, ki me prosijo za kakšno nego psa, ki si ne morejo privoščiti. Grem tudi na dom. Sodelujem z eno gospo, ki prostovoljno dela v Mariboru. Tako da je kar dosti takih kuškov, ki potrebujejo nego. Takole v splošnem bi rekli, a ljudje dobro skrbijo, kar se tiče urejenosti za svoje pse? Premalo. Ponavadi zdaj ta čas pomladanski pripeljejo kuške, ki so zelo zanemarjeni. In potem imam tudi jaz več dela, kuški imajo razne bolezni in potrebujejo potem še več njega. V današnjem veterinarskem nasvetu bomo spregovorili o za ta čas zelo aktualni problematiki in sicer problematiki zajedavcev. Čas klopov, bolh in drugih zajedavcev. Kako se obranimo pred njimi? Ja, res je, zdaj v tem spomladanskem času postajajo bohe in pa klopi zelo, zelo aktivni in dejstvo je, da moramo pač res lastniki kuškov in tudi muckov predvsem usmeriti pozornost v borbo proti njim. Mogoče čisto na kratko, vse vemo že, da bolhe so en od glavnih akterjev alergij pri živalih. Klopi pa prenašajo življenjsko nevarne bolezni, ne? Mogoče da omenim samo borelijo, erlihijo, tudi babezijo in pa tudi meningitis, se pravi vnetje možganskih open. Se pravi vse štiri bolezni so razne tega meningitisa, ki ponavadi poteka v eni taki zelo akutni fazi, so lahko nevarne prav zaradi tega, ker jih spregledamo in ne ukrepamo pravi čas. Pogosto opažam, da lastniki pogrešijo najmanj v treh stvarih. Se pravi, da podcenijo težo živali. Naprimer, ko grejo kupovati zdravilo zopre klope in pa zopre bolhe, ko jih tam vpraša tehnik, prodajalec, koliko je žival težka, reče 15 do 20 kg, v bistvu pa je 25 ali pa 30. Ne? To je pogosta napaka, res. In seveda zdravilo, katero je namenjeno lažji, teži, ni ustrezno za težjo žival. Druga zadeva je nepravilna aplikacija zdravila, ker vemo, te ampule je potrebno stisniti na kožo živali, ne na dlako. Se pravi, potrebno se je potruditi, dlako razmakniti in stisniti zdravilo dobesedno prav na kožo. Nekje tukaj do plečk, to pa predvsem zaradi tega, da se žival tega ne poliže. Ker če bomo dali to na bok ali pa kje drugje,
si bo polizala. Prvič bo zmanjšala očekovanje, drugič lahko pride kar do slabosti. Ne? Tretja napaka pa je frekvenca, kako pogosto dajemo. Te ampule se dajo v tem letnem času, v fazi invazije teh boh in pa tudi klopo, največ v razmaku meseca dni. Še bolje, če damo na 3 tedne, do mesec dni. Ovratnice so, kar se tega tiče, lažje, ker enostavno namestimo, so zelo učinkovite, mogoče imajo tudi res delovanje tam 2 meseca, mogoče še celo kaj več, vendar so pogosto neprijetne zaradi lokalnih reakcij, pa tudi mogoče se jih nekateri lastniki izogibajo, ker imajo en določen vonj. V zadnjem času je tudi precej preparatov na naravni bazi, ki so sicer zelo učinkoviti. Če uporabljajo tak preparat, ga morajo uporabljati redno tudi večkrat tedensko, se pravi pred sprehodom, po sprehodu. Pri vseh teh stvareh, se pravi, čeprav uporabljamo zaščito, nobena zaščita ni 100%, to moramo iskreno povedati. In se pravi, samo pregled živali, se pravi, da lastnik pregleda svojo žival po sprehodu, je največ vredno. Če na svoji živali najdemo klopa, kako ga pa odstranimo? Ja, zelo enostavno. Enostavno ga primemo z palcem in kazalcem, to je ena od metod, in ga počasi zarotiramo v nasprotni smeri urinega kazalca, počasi. Tako da on popusti lepo, da gre za glavico ven. Imamo tudi klešče, posebne klešče, ki so prav za odstranjevanje klopov, ki nastavimo na klopa gor, tudi počakamo in zarotiramo. Imamo klopa zunaj. Nikakor ne priporočam raznih, ne vem, pitralonov, alkohola, ne vem, kaj sem že vse slišal, nafte, z vsem so premazovali in tako dalje, ker gre zelo enostavno za takimi stvarmi ven. Tudi, če se nam zgodi, da slučajno glavica ostane noter, ni to nobena tragedija. V najslabšem primeru se bo na tistem mestu pojavila ena izbuklina, mogoče kot en mozol, katerega namažemo z antibiotičnim mazilom, pa je zadeva rešena, tako da se ne rabimo tega bati. Vsem bi pa podal, mislim, to informacijo, da lahko na podlagi preiskave krvi, kadarkoli ugotovimo, ali je naša žival prišla v stik, ne, jem pridna, prišla v stik z klopi, se pravi za to boleznjo ali ne. Ne. Na podlagi protiteles ugotavljamo in pogosto ugotovimo, da imajo živali v sebi protiteles, se pravi, da so okužene, ampak so popolnoma zdrave. In to je tisto idealno obdobje, ko lahko izvedemo terapijo in zanesljivo zdravimo našo žival. Ne. Današnja oddaja o živalih in ljudeh se tako izteka. Ostaja samo povabilo, da se nam pridružite tudi prihodnji teden. Spoznavali bomo živalski svet Bele krajine.